Nove. Glazbene generacije. Godalni kvartet Opifex bo danes zaigral v oddaji Nove glasbene generacije, mlada in živahna zasedba, ki jo redno srečujemo na koncertnih odrih različnih organizatorjev in ki smo ji tudi namenili več oddaj redakcije za mladinsko glasbo. Ne glede na to, nas nastop violinistov Nikole Pajanoviča in Laure de Wolf, violistke Rebeke Skok in violončelistke Sare Čano čaka tudi danes, le da bomo tokrat poslušali posnetek koncerta, na katerem so nastopili s pianistom Petrom Bubolo kot klavirski kvintet. O zasedbi smo povedali že marsikaj, predstavili so se tudi že sami, spomnimo le, da ansambel umetniško vodi Aleksandra Čano Buharemović, kot rečeno, redno nastopajo, delno tudi zato, ker so kot zmagovalci tekmovanja Temsig 2023 za nagrado prejeli več možnosti nastopanja, poleg tega so tudi prejemniki Prešernove nagrade Akademije za glasbo. Prvi violinist zasedbe je Nikola Pajanović, ki je v Ljubljani magistriral junija 2023, potem pa opisal še študij na Kraljevi akademiji za glasbo v Londonu. Sara Čano je iz violončela diplomirala na Visoki šoli za glasbo in gledališče v Minhnu, svoj študij pa nadaljuje na Akademiji za glasbo v Ljubljani, kjer študirata tudi Rebeka Skok in Laura de Wolf. Danes bomo torej poslušali posnetek koncerta, na katerem so nastopili s pianistom Petrom Bubolo, ki se je v glasbeno šolo vpisal v Kopru in vadi v Izoli pri Nelfiju Palisku, poznaje pa pri Jasni Jerman. Tudi dijaška leta je preživel v Kopru. Kot dijak koprske gimnazije je vadil pod mentorstvom Denisa Masljuka, leta 2018 pa je uspešno opravil sprejemni izpit na Akademiji za glasbo in študiral v razredu Vladimirja Mlinariča. Diplomiral je leta 2022, magisterski študij pa je letos končal na Glasbeni akademiji v Krakovu, kjer je bil njegov mentor Miroslav Herbovski. Kvintet je nastopil 2. avgusta v baročni dvorani Radovljiške graščine prav tam, kjer so pred leti člani godalnega kvarteta nastopili prvič. Tokrat je bil njihov koncert del cikla Slovenska mlada klasika, ki ga v okviru slovenskega mladega abonmaja organizira kulturno društvo Odeon. Na njem pa so izvedli 2 Brahmsovi deli kvartet in kvintet. Danes bomo poslušali samo kvintet, kvartet bomo poslušali kdaj drugič v družbi posnetkov z drugih koncertov te zasedbe. Klavirski kvintet v F-molu opus 34 je Brahmsov edini klavirski kvintet. Njegovi začetki segajo v leto 1862, ko je Brahms začel pisati godalni kvintet z 2 violončeloma. Čeprav je imela Klara Schumann o skladbi povedati le dobre stvari, je violinist in Brahmsov prijatelj Jozef Joachim trdil, da so godalni deli preprosto pretežki. Po prijateljevem nasvetu je Brahms skladbo spremenil v sonato za 2 klavirja, ki pa ji je nasprotovala Klara Schumann, češ da skladba preveč izrazito zveni kot priredba. Brahmsu je 22. julija leta 1864 napisala. Delo je čudovito, vendar ga ne moremo imenovati sonata. Tako polno je idej, da za interpretacijo potrebuje orkester, saj so pri izvedbi zgolj na klavirju te ideje večinoma izgubljene. Ko sem skladbo prvič zaigrala, sem imela občutek, da gre za priredbo, zato jo prosim, predelajte še enkrat. Naslednji nasvet je dobil od dirigenta Hermana Levija, ki mu je predlagal naj iz pepela sonate oblikuje klavirski kvintet. Brahms se je lotil dela ter Leviju poslal najnovejšo manifestacijo partiture, na katero je dobil naslednji odgovor. Kvintet je čudovit, ni ga mogoče opisati. Kdor skladbe ni poznal v njenih prejšnjih oblikah, ne bo nikoli verjel, da prvotno ni bila mišljena in zasnovana za sedanjo kombinacijo inštrumentov.
Monotono delo za dva klavirja ste spremenili v stvar izjemne lepote, v mojstrovino komorne glasbe. Tako je nastal eden danes najbolj znanih in najbolj priljubljenih klavirskih kvintetov. Vendar pa je, mimo grede povedano, Brahms izdal tudi različico za klavirski duo in to pod opusno številko 34b. Nad kvintetom je bil navdušen tudi pianist Jozef Joachim. Brahmsu je pisal, da je mojstrovina komorne glasbe, kakršne niso videli od leta 1828 naprej. To je bilo leto Schubertove smrti in Brahms se je pri komponiranju svojega kvinteta zelo verjetno zgledoval prav po svojem dunajskem predhodniku, po njegovem veličastnem godalnem kvintetu v C-duru, vendar pa nekateri menijo, da je nanj morda še bolj vplival Schubertov veliki duo za dva klavirja, ki ga je Brahms študiral, medtem ko je komponiral svoj klavirski kvintet. Ta povezava je opazna zlasti v zadnjih stavkih teh del, saj v njih sledimo podobnim melodijam, metrumu, sinkopam. Ko je svojo različico skladbe za dva klavirja Brahms preoblikoval v klavirski kvintet, je pogosto obdržal enega od dveh klavirskih partov ali celo združil desno roko enega klavirja z levo roko drugega. Preostanek glasbe je razdelil na štiri godalne dele ter tako vzpostavil dihotomijo med klavirjem in godalnim kvartetom. Poslušajmo zdaj, kako bodo melodije med sabo spletli člani kvarteta Opifex in pianist Peter Bubola. Stavki Brahmsovega klavirskega kvinteta v F-molu opus 34 so Allegro non troppo, Andante, un poco adagio, scherzo allegro ter finale poco sostenuto, allegro non troppo, presto non troppo.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Klavirski kvintet v F-molu, opus 34, je Johannes Brahms napisal leta 1893 in je njegov edini klavirski kvintet. Slišali smo ga v izvedbi pianista Petra Bubole in članov godalnega kvarteta Opifix, violinistov Nikole Pajanoviča in Laure De Wolf, violistke Rebeke Skok in violončelistke Sare Čano. Zaigrali so v začetku avgusta v Radovljici na koncertu, ki je bil del cikla Slovenska mlada klasika, ta pa je del slovenskega mladega abonmaja. Oddajo Nove glasbene generacije je pripravila Vesna Volk, posneli sva jo napovedovalka Lidija Hartman in tonska mojstrica Mirta Berlan.